Dobrodošli u rubriki Vrtinec poezije knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Mladost. Linije na naših obrazih govorijo druge zgodbe. Naši spomini imajo drugačno konzistenco in točko vrelišča, pri kateri se pretopijo v slike z medenim okvirjem. Druge so tudi razglednice, ki jih pošiljamo iz naših potovanj. Na moje znameniti berlinski fernsehturm in nekaj nejasnega hotenja med vrsticami. Morda po zaobljeni polnosti, ki prebije samoto, morda po tvojih rokah, ki zdaj rinajo bog ve kam. Morda nisem bil do konca iskren s sabo in si želim, da bi se me dotaknilo več teles, mer pribilo na tla več pesti, siglo vame več kratkih noči. Morda sem nabral premalo obstoječega, prozornih kamnov iz vseh celin in obrazov za žepe, za hude čase, nasmehal za noči, ko se mi telo utaplja v lastni senci. Morda nisem preplesal dovolj lepljivih plesišč, pofukal dovolj neumnih tipčka, zaspal v jarkih sreče in se zbudil brez denarnice. Ali je preveč, če rečem, da pogrešam napake, drobne, ukrivljene zmote in z njimi mladost? Z blatnimi škorni in sladkorno peno v roki. Morda ne bom zapustil veliko in se kak dan bojim, da bo moje telo izžeto v dnej živetosti. Tudi praznina je odločitev in je ločitev od časa in telesa. Morda lomi mejo med tabo in mano, morda je črta, drobna, nepomembna praska, ki se šije prst s prstjo, obzorje v mleko, čez ustnice v obstoje.